značilnega pa šefom. Ja. Lahko, ja, s tistim ta največjim pršejem, ta najbolj udobnim, ta najbolj glamuroznim. No, mogoče v udobju bi lahko razpravljali tudi s Panamero, ampak Cayenne je eden tistih SUV-ev, ki se mi zdi, da kar orjejo ledino oziroma postavljajo standarde v avtomobilski industriji. Smo za tale, ta velike SUV razred. Tako, ja. Kaj novega, kaj pri tem Cayennu? Če se sem spomnim, prvič, ko sva ga gledala, mene najbolj navdušil ta spoiler, ki se dvigne pa spusti. In prvič sva gledala v Frankfurtu. Ja, pač se vem, neumna stvar, Cayenne pa spoiler, ampak je pač hud detalj, noben drug SUV tega nima. A sva omenila, da je to Cayenne, kjer? Mislim, da je Turbo. Turbo. Ja, Cayenne Turbo, piše, Cayenne Turbo, se pravi, ja. 550 konjev, povej mi, kaj rabiš to konje v takem avto, ne rabiš, popolnoma nepotrebno, ampak noro zabavno. To je res big boss. Se pravi, tako kot pa nameri enak motor, 4-litrski bencinski motor V8, lih tako je glasen, lih tako je divi, pa tudi tale je opremljen s panoramsko streho, daj vam idva to probati, če se kaj dvigne. Pa se na kamero. A, takole, evo. Tako, da bo malo več zvoka spustil noter. Novo je tudi to, da je opremljen štirkolesnim krmiljenjem, se pravi, zadnj par koles lihtko, ki pri Panameri zavija, daljša, krajša, medosna razdalja, v mesto je malo lažje manevrirati, lažje ga tudi parkirate. Mene, moram reči, prvič, ko sem vozil ta avto, me je najbolj presenetel, ker sem takoj zapelil iz parkirišča v krožišče. In sem se v bistvu kar mogel malo popraviti nazaj, ker sem preveč globoko zavil noter, ker se je pač od zadnj par koles obrnil in je res ful hiter zagrabil noter v ovink. Tako da, zanimiv feeling, no, ampak res tako huda zadeva. Pa tale Cayenne ima res ogromno napredme in med njim je tudi Burmeister ozvočen. Pač zanca ne bo testirala oziroma probovala zaradi tega, ker zakaj bi, ha? Ja, pa tudi copyright, se pravi, ta video ostane brez zvoka, ampak pustimo. Ta glavna muzika, ki je bo danes poslušala, je tale izpuk. Sicer, nekako kot Panamera, je ta avto tudi zelo zatesnjen, ful dober blaži zvok, ampak se pa sliš to malo pokanje, pa to V8 hrumenje. Zdaj, tle se pa pol meni zmer pojavil dilema, a rabeš to velik SUV, kaj pa če bi raj imel Macana? To bo pa zvedla takoj za tem, ko bo vozila Macana danes. Če mene vprašaš, najbolj se pozna verjeten pri udobju pa pri prostornosti, a ne, pač ta avto je toliko daljši in daljša medosna razdalja prinese tudi več udobja, pa še vzmetenje na zračnih blazinah, tako da sigurno se pozna, ne, vsi te dejavniki pripomorejo k temu, da je ta avto veliko bolj udoben. Evo, tako na vseh ga sploh ne veš, da ima tak motor pa 550, tako ne, koliko se je... Koliko se je dobro zmehčal zdajle, čutiš tako čisto udobna ladica. Me je pa zelo presenetila ena zadeva, jaz imam zmer malo predsodkov za te SUV-je, ki imajo pač malo bolj športne nastavitve pa te stvari, da se še vse ne bodo pelali tako dober. Ampak, Cayenne je tle kar živ dokaz, da tudi SUV-ji se lahko zelo dobro vozijo po ovinkih. A je tako? To je res, ampak res. Ne moreš se lih primerjati tistimi kupejevskimi različicami. Realnost je taka, da Cayenne lahko raziskuješ cel dan, pa še nisi odkril vsega. Poh tukaj pri teh zaslonih, pa tipkah, pa vsemu. Hlajeni zici. Ja, tudi ta je opremljen z ogrevanimi in hlajenimi sedeži. In na tak vroč dan, pa, ker ti takole adrenalin pumpa po žilah, ker pa še imeti malo hlajeno rit. Pogrešam pa eno stvar tukaj pri Cayennu. V vseh avtih do zdaj sem imela ono tipko za odpiranje pa zapiranje iz kuha, tukaj je pa ni. Ampak dober, vse ne, da v Cayennu res rabiš nek glasen iz kuha, ne. Ta je res tisto, ja, pa še malo tišine, ja. Prej 911, ki je bila res to glasna, pa Cayman GTS tudi, pač če še niste pogledali, pejte si pogledati one dva videa. Te dva avta sta z eno besedo sanska. Nobenega od njih se ne bi brano imeti, pa ti tudi verjetno ne. Problem je, da je vsak Porsche sanski. Zdaj pa še eno dobro vprašanje. Če se že gremo dva avta v eni garaži, oba Porscheja, kjer ga boš zdaj izbral za Dailyja? Cayenne ali pa Namero? Tle recimo bi se jaz že malo težko odločil, zato ker... Ne, smo ne. Ti rič. Ja, jaz bi mogoče raj Cayenne imel celo. Ti si bel SUV, ti si bel starata. No lej, pa se ne bi mogla kregati, če gava je kjera, pač ti imaš pa Namero, jaz sem to. Kaj bi pa vi imeli rajši za
vsakodnevno vožnjo, Cayena ali pa Namero? Ajde, raj kar 911, ker ste to hardcore, da lahko pač to zdržite vsak dan. Pa lahko se redite, pete za malo pojarat na konfigurator. Ja, zdaj pred kratkim so tudi na slovenski Porscheevi strani dodali noter konfigurator, kjer pač lahko zbirate med vsemi avti, med vsemi konfiguracijami in jaz ne, če sem že kdaj videl toliko možnosti za dodatno opremo, kakor jih je tukaj. To pa res ne. In takole se je stekel na Insight s Cayenom, res je bilo vrhunsko, tako da... Če še niste subscribali, zdaj pa res morate, pa gledajte, kjer avto bo vozila naslednjega.